Lepo pozdravljeni po imenu Univerze v Ljubljani, Fakultete za arhitekturo. Moje ime je Tadeja Zupančič in veliko čast mi je, da lahko tukaj pozdravim kolega Boštjana Bugo, ki bo tokrat predstavil, kako si predstavlja, da se prav poroznost v arhitekturi, kaj to njemu pomeni, kaj je pripeljalo, ko se bil sem na to mesto. To je pravzaprav predzadnje dejanje na tem normalnem procesu, ki je dolg in naporen in nekaj tisto, ko človek podobno nam je postavljeno. In potem se zaključi z sklepom, ki pojmo senata Univerze v Ljubljani. Torej, Boštjan Buga, izvolite. Tadeja, hvala. Hvala za ta uvod. V bistvu sem odvrgal masko, zato ker je med mano, oziroma med vami in mano, je v bistvu ravno prostor orkestra. Tako da v bistvu varna distanca. Hvala za ta uvod, Tadeja. In moram reči, da sem res vesel, da sem danes tu in da v bistvu predstavljam, oziroma imam to tako imenovano inauguracijsko predavanje pred redno profesuro. Mislim, v bistvu bi se mogel za to zahvaliti Senatu Fakultete za arhitekturo, Univerze v Ljubljani, ki je kljub temu, da nisem sistematiziran, pomeni, da nisem zaposlen na univerzi, nekako prepoznalo, če skromno rečem, moje kvalitete in ugotovilo, da obstaja interes za bodoče sodelovanje. Zdaj, če pravo najprej definirati svojo pozicijo, kaj sem jaz, mislim, kako sebe vidim. Jaz sem v bistvu arhitekt v praksi, edukator, / pedagog in raziskovalec. In zdaj, če vse to tri probam spraviti, te tri pojme probam spraviti skupaj in to, ravno to sem naredil za to predavanje, probal sem v bistvu iskati in ugotoviti, kaj je ta skupni imenovalec. Kaj je skupinovalec med delom v praksi, med mojim pedagoškim delom in mojim raziskovalnim delom? Oziroma, če rečem drugače, kaj me, slengovski izraz, kaj me drajva? Kaj me drajva v arhitekturi? In pridem potem do tega, da bi to lahko opredelili z enim pojmom, ki je tu odzadi za mano. Porozno. Kaj je torej porozno v arhitekturi? In kaj je v bistvu porozno? In kakšna je v bistvu povezava med poroznim in arhitekturnim. In ko sem v bistvu nazaj ugotavljal, tle je šlo za neko tako, ne bom rekel, za retrogardno lobotomijo, prejem do tega, da zadnjih 10 let se res ukvarjam s tem poroznim. Nisem edini, ta poroznost je pojem, ki dejansko lebdi okrog v tem, recimo temu, praktičnem, raziskovalnem in akademskem svetu, vendar ga vsak gleda verjetno svojega malo drugačnega stališča. Kakšno je torej moje stališče? In to bom probal danes predstaviti in probam to predstaviti skozi neko tako, če bi rekel temu, zelo osebno predavanje. Ampak prej do tega bom šel v bistvu na to, kaj sploh je porozno. In ko vidite pač ta prerez kosti, je verjetno prvi izraz opisa te slike je, to je porozna struktura. Gledana oziroma videna tukaj skozi mikroskop. Tudi ta kamen bi lahko opredelili s pojmom porozno, ker je lehnjak, ki ima v bistvu luknje in te luknje v trdi snovi bi lahko poimenovali kot porozno tkivo. Isto bi lahko rekli za spužvo, ki je pač mehek z razliko trdega kamna. Podobno bi lahko rekli za ta aglomerat teh suhih vej. Te suhe veje, aglomeracija te strukture je porozna. In če zdaj preskočimo na arhitekturni del. Če v bistvu preskočimo iz tega naravnega na, ne bom rekel grajeno, ampak umetno,
Heraklit plošče, torej te plošče za oblogo, so porozne, ker med lesenimi vlakni je dovolj praznega prostora, da se doseže v bistvu absorpcijski učinek v prostoru. Preskočimo v drugo merilo, merilo arhitekture, merilo stavbe. Ta stavba, ta paviljon je porozen, porozen, ker je zamejitev med zunanjim pa notranjim prostorom in tudi notranjim prostorom dejansko porozna, trodimenzionalna. Skočimo oziroma še na večje merilo. In sicer habitat v Montrealu je v bistvu spet aglomerat posameznih enot, posameznih stanovanjskih enot. In ta porozna struktura omogoča kaj? Da je med zunanjim prostorom in notranjim prostorom se pojavijo vmesni prostori. Torej so ti prostori teras, lož, torej tistega, kar dejansko ustvarja, če temu malo pretirano rečem, občutek ugodja in udobja, ko smo znotraj teh stanovanjskih enot. Ta imidž oziroma ta podoba je že malo bolj vprašljiva. A je to porozna struktura? A je porozna struktura, a je ta ulica v Neaplju porozna? In jaz seveda govorim, da je. In na to, da je, da v bistvu je to prostor ulice, ki se dejansko širi v vseh nivojih, ne samo v pritličju, iz prostora ulice v notranjo stavb. In v bistvu ustvarja na nek način porozen prostor. Porozen prostor ulice in ta porozen prostor ulice je tisti, ki nas na nek način stimulira in vzbuja našo željo po odkrivanju tega prostora. Napoli je zanimiv tudi zaradi tega, ker se je točno pred, oziroma skoraj da pred 100 leti tu pojavil, oziroma je Walter Benjamin in Asia Lassis, torej sta prvič opisala in uporabila pojem porozno kot opis gradbene oziroma grajene strukture. In ta pojem porozno se v bistvu iz medicine preselil v opis grajenih prostorov, urbanizma, arhitekture in preko tega tudi potem v opis socialnih interakcij v tem prostoru. Končal bi v bistvu ta pregled s tako, v bistvu zelo lepo sliko Matere v Italiji, kjer pač po pregledu vseh teh prejšnjih imidžov, fotografij, bi lahko rekli, da je ta struktura res porozna. Da je to porozna struktura, urbana struktura mesta Matera, kjer v bistvu mikroambienti med zunaj in znotraj ustvarjajo v bistvu ta vtis prehajanja grajenega tkiva in trdega grajenega tkiva in praznega prostora. Kaj je torej porozno? Porozno določa delež votlega v fizični snovi. Gre v bistvu za neka taka poenostavljena definicijo in je vedno lastnost volumna in ne površine. In to je v bistvu tisto, kar je mene vedno zanimalo. Lastnost volumna, torej lastnost prostora. Lastnost v bistvu, ki je trodimenzionalna. In zdaj porozno v arhitekturi opredeljujem značajem zamejitev. Torej, hotel uporabljam izraz zamejitev in ne meja, torej boundary in ne barrier, med lokacijo in grajenim, med zunanjostjo in notranjostjo grajenega in zamejitvami znotraj grajenega. Torej, med, enostavno rečeno, med stenami in zidovi, ki so med fasado in zunanjim prostorom in stenom iznotraj prostora. In te zamejitve so seveda, tako kot tukaj pišene, različnih značajev in to v bistvu določa prehodnost, dostopnost, odprtost in tudi vključivost teh poroznih prostorov. Zdaj, ta trditev je mogoče malo pretirana, vendar upam vsi trdi, da porozno lahko opredelimo kot osnovni arhitekturni fenomen. Ker je vedno trodimenzionalen, ker se vedno ukvarja s praznim, torej z vojdom in zamejitvami. Torej tisto, kar v bistvu dejansko opredeli ta vojd, opredeli ta prostor. Zdaj pa preskok. Preskok v Novo Gorico in Gorico,
preskok v bistvu v kraj, place, kjer sem bil rojen, kjer sem odraščal. In če vidite tole oranžno pikico tukaj, to je v bistvu pozicija hiše mojih staršev, kjer sem odraščal. Zakaj to kažem? Kažem v bistvu zato, ker je sigurno, ko sem razmišljal o tem, odkje zanimanje za pretirano rečeno porozno, je sigurno vezano na prostor, kraj mojega odraščanja. In to je bil kraj ob meji, ob državni meji med Slovenijo in takrat Jugoslavijo. To je bil pa tudi prostor dveh različnih mest. Prostor Stare Gorice ali Gorice in prostor Nove Gorice, prostor dveh mest, dveh različnih poroznosti, bi se upozaj reči. In če pomislim recimo, kaj sem delal, ko sem bil maline. V bistvu je zanimivo, v bistvu sem šel vedno iz Solkana v Novo Gorico na, ne vem, v šolo, v zdravstveni dom, na občino in sem šel vedno v Staro Gorico na kavo se sprehajati, se družiti s prijatelji ali pa enostavno flanirati. Ne. Torej, ta razlika med, torej ta učinek prostorskega tkiva na mene kot na posameznika bi lahko bil vezan tudi na različno strukturo oziroma na različno poroznost. In tukaj se vidi, da je v bistvu modernizem Nove Gorice, modernistična zasnova Nove Gorice ima popolnoma drugačno zasnovo, drugačno poroznost, drugačen stik, drugačne zamejitve med zunaj, znotraj, med lokacijo in grajenim, kot jo ima Stara Gorica, kot v bistvu srednjeveško mesto, ki se je razvijalo okrog Grajskega gradu in se potem v 19. stoletju razširilo. In je ta diskrepanca, torej tisto, A, Nova Gorica, B, Stara Gorica, je skorno tisto, ki je ustvarjal nek način, ali pa vtisnilo, kot je tak imprint v času odraščanja. In grem naprej. V bistvu, to je stik med obema mestoma. Stik med obema mestoma je meja, je državna meja. In državne meje danes ni več. V bistvu ne vidimo več fizične zamejitve med enim in drugim mestom, ostala je pa železnica. In železnica v bistvu, torej tiri, ki jih vidite tu, in ta železnica v bistvu dejansko predstavlja mejo. Predstavlja v bistvu konec poroznosti A proti poroznosti B. In ko sem razmišljal o tem, katera hiša je dejansko najbolj zaznamovala ali pa se mi je najbolj vtisnila v spomin iz otroštva, je mogoče ta železniška postaja. Mislim, se je zanimivo, ker to je neka taka zgradba zgrajena 1906. Sigurno največja železniška postaja v Sloveniji danes. Ampak zanimivo je to, da je hiša, ki je v bistvu narobe. Ne? Narobe je zaradi tega, ker ima vhod na italijansko stran, ker je bila to stavba Stare Gorice, služi pa kot postaja Nove Gorice, ki je na drugi strani. Torej, njena pozicija je dejansko, če uporabim ta izraz, je porozna, ker je dvoumna. Mora reagirati in na eno in na drugo stran. Pred to hišo je Trg Evrope, oziroma Piazza della Transalpina, torej prazen prostor, ki je včasih bil postajni trg, je potem bil prerezan z državno mejo in je zdaj spet prost. Torej, na drugo stran, proti mestu, so pa tiri. In zdaj, tiri, ki dejansko predstavljajo bariero, ne bom rekel zamejitev, ampak bariero med razvojem enega mesta, oziroma med stikom, razvojem stika med enim in drugim mestom. In zdaj, kaj bi bilo tukaj arhitektovo dejanje? Kaj tu narediti? Narediti v bistvu šiv, ki bo dejansko začel povezovati obe mesti in hkrati v bistvu ustvarjati novo poroznost. Novo poroznost, ki se bo zgodila točno na tem območju. Torej,
če je ta, recimo temu, pasarela čez tir, tisti prvi akt, za katerega bi rekel, ok, to je potrebno narediti, da se boste dve meseci začeli povezovati. Druga zadeva je pa v bistvu en moment, in tle mislim, da je to ena slika z lanske spomladi, v prvem lockdownu COVID-a, ki se mi zdi zelo, zelo zanimiva v povezavi s to tematiko. Torej, dejansko je postavitev te začasne barijere na Piazza della Transalpina, torej na trgu Evropa, ki je fizično označil mejo med Slovenijo in Italijo. Tisti element, torej tista fizična zamejitev, ki dejansko stimulira naše delovanje. Torej, zaradi te meje, zaradi te zamejitve, je potem so se začeli ljudje zbirati ali pa v bistvu dejansko reagirati na prisotnost fizične strukture. Torej, kaj je učinek teh prostorov? Trdil bi, da je ravno ta začasna fizična zamejitev povečala poroznost tega prostora pred staro stavbo. Torej, učinek poroznih prostorov na našo percepcijo gibanja po njih in njihovo uporabo. V bistvu ti porozni prostori stimulirajo našo težnjo po odkrivanju. Torej, porozni prostori so tisti, ki v bistvu stimulirajo naše aktivno sodelovanje in delovanje v njih. In če gremo zdaj na Matero, v bistvu, ali pa na ulico v Neaplju, ravno poroznost tega prostora stimulira našo težnjo po gibanju v njem. In če je bil kraj tisti, ki je, recimo, v tej retrogradni analizi vplival na moje razmišljanje, je tukaj 8 fotografij, 8 oseb, ki so sigurno vplivali na to, kakšno je moje razmišljanje o arhitekturi danes, ki bodo še vplivali tudi v prihodnje. Torej, prvi je sigurno oče, ki je kot arhitekt in urbanist, kljub vsem upiranju proti temu, kar je on delal, so na koncu le pristal na arhitekturi. On je tudi še danes v bistvu moj največji kritik. Pri Vojtehu Ravnikarju sem v tretjem letniku začel delati, torej v biroju pri njemu, in dejansko je name vplival kot osebnost, ki je arhitekt, pisec, komunikator, torej v bistvu vse tisto, kar sem jaz poskušal ali pa poskušam še danes tudi združevati. Diplomiral sem pri Janezu Koželju in tle bi v bistvu dejansko še vedno cenim ta njegovo odprtost, svežino in če bi temu rekli, lahko tudi adaptibilnost, ali pa uporabim ta izraz, poroznost v smislu, kaj je aksiom in kaj je v bistvu spremenljivka. Kaj se da v bistvu res definirati kot tisto, kar je stalno in kako se tudi tisto, kar je stalno, lahko vedno stimulira, vedno v bistvu preizkuša, vedno preizprašuje. Jeff Kipnis in Bahram Sherdel sta bila moja učitelja, tutorja pri študiju oziroma v času študija v Londonu, dve popolnoma različni osebi. In mogoče ravno zaradi te komplementarnosti, da ne bom rekel diskrepance med enim in drugim, je ta imprint oziroma vpliv tega študija v Londonu bil mogoče toliko močen. Jeff Kipnis kot filozof, ne arhitekt, ki ga je zelo zanimalo, kako se skozi razvoj, podarjen ni bil arhitekt, skozi razvoj tehnike, risarske tehnike, lahko producira nov prostor, novi prostori. Torej nekdo, ki je stalno se prespraševal, stalno v bistvu, podobno kot Janez, stalno v bistvu postavljal
pod vprašaj tisto, kar se je že smatralo kot nek način verodostojno ali pa nespremljivo. In na drugi strani Bahram Širdel, iranski arhitekt, ki je v tej težnji po novem se vedno vračal k najbolj rudimentarnem, najbolj tisto, kar je bazično. Najbolj, v bistvu, ko je rekel, is the soup good, je v bistvu dejansko mislil, kaj je tisto, kar naredi juho dobro. Z Jurjem so v bistvu partnerja v biroju več kot 25 let že in mislim, da je mogoče človek, s katerim sem v življenju preživel največ časa skupaj in mislim, da je to partnerstvo itak postalo oziroma je prijateljstvo z vsemi sinusoidami. Simon Hartmann je kolega iz Švice, iz Bazla in z njim sva prvič učila skupaj, torej to je bil prvi poskus, da sem z nekom dejansko nek edukativni proces vodil kot v dialogu. Torej, da je edukativni proces dialog med dvema, ne pa v bistvu samo podajanje snovi enega proti ostalim. In z Gabo Heindl, torej edina ženska v tej osmerici, upam, da ne bo pri tem tudi ostalo, arhitektka, aktivistka iz Dunaja, s katero v bistvu zdaj že drugo leto vodim diplomski seminar, diplomski unit na EAE v Londonu. Torej, upam, da se bo tem ljudem kmalu pridružil, oziroma, da bo ta vpliv in recimo moč komunikacije med neko novo osebo in mano v bistvu dejansko vplivala name tako, da bom stalno poskušal ohranjati recimo temu svežino. Zdaj bom šel skozi pregled recimo temu nekih del od začetka, torej od diplome do danes in pogledal bom samo skozi vidik poroznosti, samo skozi vidik zamejitve. In v bistvu poskušamo pokazati, da dejansko je pri meni, kljub temu, da to mogoče navzven ne zgleda, dejansko neka taka dost koherentna pot, ki vodi od samega začetka do danes. Villa v Sivi coni je bilo zelo tako spekulativno, eksperimentalno test delo, ki upam, da bi se ga danes tudi na tej šoli dalo narediti. Torej, kako postaviti stavbo na ta sivo cono, torej non-place, kot bi se temu rekel, med dvemi tiri, med gorensko in primorsko progo. In v bistvu takrat, torej pred skoraj da 30 leti, sem v bistvu razmišljal tako, v bistvu, če postavim vilo, torej ta prostor, ki je prostor vile, z referencami do Philip Johnson, Misa pa Kolhasa takrat, če postavim to vilo v to cono, kaj je v bistvu dejansko tisto, kar bo to vilo naredilo vila? In vilo naredijo v tem primeru pogledi. In ti pogledi so pogledi navzven. In tlele, to govorim samo zaradi tega, ker je ta opna, torej v bistvu lahko bi to bilo gradbiščno, torej gradbiščni odri, scaffolding krog, ima odprtine tam, kjer so takrat bili dobri pogledi. In ti dobri pogledi kaže pač to zaprto strukturo, ki se odpre samo tam, kjer se izvile iz tega notranjega prostora, vidi ven stvari, ki jih dejansko prebivalec znotraj ali postanovalec znotraj hiše želi videti. In seveda gre tlele za to faznost. V bistvu razmišljal sem tako, da če je to prva faza, čim se bo to spreminjalo, če se bo okolje spreminjalo, se bo tudi ta ogrodje spreminjalo, se bo tudi število ali pa količina teh panelov, ki to ogrodje zamajujo, zmanjšalo in na koncu bo v bistvu vila odvrgla svoj gradbiščni odr, če temu tako rečem. Zanimivo je, da v bistvu to je bila diploma tukaj na fakulteti in če bi rekel, čem je bila razlika ali pa dopolnjevanje
v Londonu, torej v študiju v Londonu, je osnovna stvar bilo, čisto preprosto rečeno, mehčanje meja. Torej, če je bila ta diploma trda, je vse to, kar je v Londonu, kar sem se v Londonu naučil, če temu tako rečem, je bilo, kako relativizirati zamejitve v prostoru. Zelo na hitro bom šel tukaj skozi. V bistvu to je risba 2 metra krat 2 metra pa pol, torej 2 krat 2 pa pol, kjer smo v bistvu 10 študentov risali 14 dni, v bistvu na tak skoraj da renesančen način, s flomastri, usporednimi linijami, risali v bistvu masterplan tega mesta na Kitajskem. In ravno ta risba, torej to, da je to bilo skupinsko delo, ki je na koncu v bistvu rezultiralo v tem modelu, in ta model je dejansko popolnoma nasprotje masterplana, tega tipičnega conic masterplana. Bil je v bistvu prostor, ki je bil porozen, ki bi ga v bistvu takrat, ko bi bil zgrajen, lahko v bistvu ne bolj primerjali, ne vem, s prostori starih, predmodernih mest kot nečem, kar je bil v bistvu osnova za 21. stoletje. Moja diploma ali pa master thesis v Londonu se je spet vrnila na železnico. Torej, šlo je v bistvu za neko tako, kot da bi ljubil vlake, ne? Ampak. In tle sem poskušal v bistvu s to železniško postajo, vse to, kar je bilo na tem masterplanu narejeno v merilu ogromnega mesta, spraviti dejansko v škatlo v ta objekt. V ta objekt železniške postaje, ki je v bistvu bil pozicioniran na takrat se je gradil high speed, torej ta hitra proga med Londonom pa Rokavskim prilivom. Prej sem omenil tehniko in tehnika je bila tudi del tega diplomskega dela, kako prezentirati ta notranji prostor tega objekta. To, kar vidite tu, je dejansko simulacija prostora v notranjosti tega objekta, kjer se vidi pač proti sredini razrečevanje in proti obodu zgoščevanje. To je bilo v bistvu prvi tak preizkus ali pa test, kako prikazati prazen prostor kot odnos med relacij med polnimi objekti, med stenami. In to je v bistvu rezultiralo v nek tak spet prikaz, recimo temu 2 vertikalni dvorani, 2 vertikalna hola, ki se znotraj prepletata. Torej, šlo je v bistvu za nek tak zelo spekulativen projekt, kako dejansko prikazati vpliv doživljanja hitrosti na samo arhitekturo, ki bi pol v modelu, tle, kjer je svetleje, se vidi, da je ta razrečina in ta razrečina je dejansko prazen prostor znotraj objekta. Povedal sem, da je šlo za relacije med posameznimi deli. In takrat, ko smo to delovali, pa ko smo to projektirali, ko sem se s tem ukvarjal, je dejansko ta princip, ali pa če bi temu rekel tehnika, kako recimo temu prostor jate rib prenesti v arhitekturo. Torej nekaj, kar je deluje v bistvu popolnoma abstraktno in nesmiselno, ampak v bistvu kako razmišljati o prostoru znotraj jate rib. In tle gre v bistvu za abstrakcijo in dejansko znanje prenosa nečesa, kar je abstrahirano v sam arhitekturni objekt. In tle preskok skoraj da 30 let naprej. To so vaje, ki jih od recimo leta 2011, ko redno poučujem drugod, postavljam recimo deležencem študentom v seminarju in gre v bistvu skozi za isti princip.
kaj je prototip in kako je iz prototipa v bistvu razvit potem arhitekturni projekt. In zdaj tle bom zelo nazorno probal prikazati. Vidimo sliko, fotografijo listov mente, torej mete, potem je to abstrahirano, abstrahirano je v, oziroma narisano, abstrahirano v risbo in iz tega je narejen model. Torej, če pogledamo zdaj na desno stran, to je v bistvu prostor, ki se nahaja, ali pa ki je embedded, ki je znotraj te slike listov mete. In tako naprej, mislim, kažem samo te primere, recimo razpokana zemlja in dejansko prostor znotraj teh razpok. Na fotografiji spole vidite nekaj, kar bi lahko postala potem tudi ulica v Neaplju ali pa prostor v materiji. Ali pa še ta primer, recimo, ko v teh lisah na levi strani dejansko odkrijemo prostorske relacije, ki so potem vidne, recimo, v fizičnem modelu tukaj na desni. Zakaj vse to kažem? Vse kažem v bistvu zaradi tega, ker je to del mojega gostovanja, če bi temu tako rekel. Del mojega gostovanja znotraj vseh teh fakultet, ki so tukaj navedene in ta pozicija biti gostujoči profesor, kaj ti omogoči? Omogoči ti v bistvu, da lahko testiraš. Da lahko testiraš v bistvu zelo podobno snov, če temu tako rečem, znotraj zelo različnih okolij. Ker je v bistvu okolje v Münsteru je zelo drugačno kot okolje v Politehniki in je lahko tudi v Politehniki v Milano in je lahko tudi znotraj te podobne naloge prijemo do različnih rezultatov. In ko sem pregledoval spet skozi neko tako retrogradno analizo, kaj je tisto, kar je bil ta skupni imenovalec vseh teh design, master design studios, lahko bi vse to skupaj spravil s temi tremi besedami. Poros, torej porozen, javen, kot tisto, kar je dejansko učinek teh poroznih prostorov in zanimanje za ta reuse, torej za uvrstitev tega projektiranja ali pa projekta v že obstoječe, je nekaj, kar je postalo v bistvu čedalje bolj prisotno v teh seminarjih. Testirali smo študente, vedno to del skupnega dela, to so publikacije, ki so nastajale od leta 11 naprej. Testirali smo v bistvu poroznost v različnih merilih, recimo paviljon kot porozen element, kot porozen objekt in kakšen je njegov učinek na javni prostor. V Berlinu, recimo v Trstu, porozna zgradba na obstoječi zgradbi in seveda spet učinek na mestni prostor. Ali lahko taka stavba vzpostavi kontakt med mestom in obalo. Zanimiv projekt je potem v megastrukturi, torej ta inhabited bridges, naseljeni mostovi, kot tisti konektori, zelo podobno kot ta, kar sem na začetku pokazal v Novi Gorici, ki lahko preko avtoceste povežajo dva dela mesta skupaj. Torej, gre v bistvu za to arhitektovo dejanje. Ti v bistvu vidiš, kaj je potrebno narediti. In ta konektor, ta most, ni samo most, ampak v tem primeru tudi, mislim, da je skladišče oziroma predelava odpadkov. Torej, ti greš na most zato, da se tam predelajo odpadki. In ta večplastnost, ta več umje, če temu tako rečem, nekaj, kar v bistvu spremlja vse te projekte. Zadnji ta poskus, če je lahko arhitekturni objekt, v tem primeru je to objekt v merilu mesta na Bienalu, a je ta arhitekturni objekt lahko toliko močan, da začne zaradi svoje poroznosti
inicirati spremembe v urbanem območju. Torej, to je neka taka osnovna urbanistična misel. Ne, da delamo masterplan, ampak da v bistvu postavljamo objekte, ki so v bistvu sami delujejo kot katalizatori. Zadnji tak odvod od tega razmišljanja o moči arhitekturnega objekta, poroznega arhitekturnega objekta, je bil potem v Münstru, kjer smo se ukvarjali s tem, kako lahko postane memorial, torej spominski prostor, a je to lahko postane prostor igre. Torej, nekaj, kar je prostor kontemplacije, postane prostor igre. Nekaj, kar v bistvu, kar dejansko greš tja, da lahko ali kontempliraš, ali pa se igraš. In to je bil seveda ta precedens za ta poskus, je bil dejansko že zgrajeni objekt takrat v Sovkanu, ta fontana, ki je v bistvu kot sam objekt, zaradi svoje oblike, zaradi svoje materialnosti, torej zaradi tega granita močnega in curka vode, ki potem šprica, ne, je postal prostor za igro. Ampak prostor za igro ne zato, ker smo razmišljali, da naredimo otroško igrišče na trgu, ampak zaradi tega, ker je v bistvu otroci sami, če temu tako rečem, so odkrili, kaj lahko delajo na tej formi. Kaj lahko delajo na tem vodnjaku. In to je tisto, kar bi rekel, da je arhitektov akt, arhitektovo dejanje. Da v bistvu iz nečesa, kar dejansko je, bi bil spomenik na trgu, postane v bistvu stimulator aktivnosti, stimulator življenja po svoje. Mislim, da tle zelo jasno piše, ne, kakšna bi bila lahko povezava med tem javnim značajem in poroznostjo objekta. In tle bi trdil, da čim večja je poroznost, tem večja je lahko katalitična moč tega objekta, da generira to publicness, ta javni značaj objekta. Pri ponovni uporabi, torej zanimala nas je ta ponovna uporaba, ta reuse, to je bilo tisto, kar je že, mislim, zakaj je to zanimivo? Zanimivo je zaradi tega, ker je obstoječi objekt in prenova ali pa ponovna uporaba obstoječega objekta ne izhaja iz njegove prvotne funkcije, to je zdaj malo mogoče komplicirano povedano, ampak je dejansko razume obstoječi objekt svojo in njegovo imanentnost. Torej tisto, kar dejansko ta obstoječi objekt je. Zato so v bistvu ruševine toliko stimulativne, zato so v bistvu gradbišča toliko stimulativna. In zato so v bistvu stimulativen bil ta ruševina, ki je hkrati še gradbišče, ne? Ali pa gradbišče, ki je že postala ruševina. Govorim o Stožicah, torej v bistvu o arheologiji našega biroja, ne? Pa o delu, ki je hkrati že arheologija. In govorim v bistvu o delavnici, ki smo jo skupaj s fakulteto, biotehniško fakulteto, studijem AKA in našim birojem, organizirali dva leta 2015. Namreč, zakaj je šlo? Šlo je v bistvu za to, kaj lahko se naredi, postavi znotraj v bistvu tega območja. Kaj se lahko postavi tako, da bo ta stvar se začela dejansko šivati skupaj. In v bistvu, če rečem, fascinirani nad lepoto teh prostorov, nad lepoto nečesa stanja, ki ni bilo nikoli projektirano. Torej, nismo mi projektirali to stanje, ampak je to stanje nastalo zaradi tega, ker se je projekt ustavil. In zdaj v bistvu, namesto da hodiš tja, mislim, namesto da greš tja in rečeš, o Madonna, kakšna škola, da to ni izvedeno do konca, v bistvu to začneš gledati kot potencial. Potencial, kaj bi se lahko dalo tukaj narediti. Kaj bi se lahko dalo narediti v teh, po mojem mnenju, prelepih prostorov, teh ogromnih dimenzij.
In namesto, da bi bil projekt, torej, dajmo reči temu, avtorski projekt biroja, tako kot je tukaj, še enim shopping centrom v Stožicah, kar se kaže na tem slajdu, v dejanskem stanju, to je stanje, risba stanja, kakšno je tam danes, torej, mislim, da to 60 tisoč kvadratnih metrov, kaj bi se lahko dalo tukaj narediti? In smo rekli, ok, ne mi kot avtori začnemo tega zdaj spet preprojektirati, ampak v bistvu dajmo narediti delavnico, ki bo pokazala ta potencial. Potencial za urbane, torej za urbane farme, potencial za neke produkcijske enote, torej, ki jih dejansko omogoča ta struktura, torej ta nosilnost teh plošč in razdalja med stebri, ali pa v bistvu potencial za to, da tam dejansko lahko tudi priješ in preživiš. Torej nek tak, po mojem, zelo zanimiv projekt tega Airbnb kempa. In to se je na koncu izkristaliziralo oziroma nastal nek tak masterplan tega celotnega območja nenaseljenega arheologije Stožic, ki dejansko kaže kaj. Mislim, kaj je zaključek tega? Zaključek tega je, da ni potrebno tam vse narediti naenkrat. In v bistvu, kar je še bolj zanimivo, da mogoče vsi ti neke aktivnosti, kot je bazar, kot je urbana farma, kot so studiji za AGRFT, ne vem, produkcijske enote, lahko koexistirajo skupaj. Proti monofunkcionalnosti enega shopping centra. Preskok spet v Benetke in ta misel, skor, torej, v bistvu s posameznimi elementi lahko gradimo celoto, ta misel se potem vleče naprej skozi vse te projekte, bodi si v biroju, bodi si študentske projekte. Giardini of Venice, torej beneški vrtovi s paviljonom, z paviljoni Bienala, je tista tema, ki me je vedno intrigirala in je bila najprej preizkušena, testirana v Berlinu, potem na Politehniki in v bistvu pred dvemi leti še v Londonu. Namreč, zakaj gre? Ta Giardini beneški so en tak zelo dober testing ground, testno polje. Ker je to prizorišče Bienala, čisto preprosto rečeno, funkcionirajo in so odprti za javnost, kljub temu, da so bili grajeni kot beneški vrtovi, samo 6 mesecev ali 5 mesecev na leto. Ostalo je to prostor za ograjo, neporozen. Tukaj se v bistvu, to je v bistvu prostor, kjer se Benetke nehajo. Če priješ do Giardinov, si prišel do konca Benetk, kajti to, kar je na drugi strani, niso več Benetke. To ljudje tako govorijo. In potem je še to, da iznotraj teh Giardinov so paviljoni, ki so dejansko države zase. To so ambasade, po svoje ambasade držav, ki tam poleti imajo svoje razstavne paviljone. In to, kar smo probali narediti, vse te študije, je dejansko, kako povečati poroznost paviljonov, kako dejansko povečati poroznost celotnega prostora Giardinov in kako v bistvu ta prostor povezati, porozno povezati do samega mesta Benetke. In ta risba tukaj, to je risba, ki je delo 12 študentov, zato je tudi razdeljeno na 12 kvadrantov, kaže v bistvu strukturo, porozno strukturo po intervencijah, ki dejansko podaljšuje strukturo mesta Benetke v same Giardine. In torej, namesto, da bi se gibal vedno po vseh, dveh vseh, kar je dejansko v Giardinih, pač mislim, da smo vsi tam bili, pričakujoče oziroma normalno, je ta porozna struktura, kot je zdaj omogočena ali pa razvita, začenja delovati podobno tako, kot je porozna struktura mesta Benetke.
V bistvu mi hodimo potem in iščemo svojo pot. Iščemo v bistvu tudi svojo pot in na nekaj se tudi prepustimo občutku ali pa volje ali pa celo interesu ali pa želje, da se izgubimo. Mislim, ta v modernističnem mestu se ne moreš izgubiti, ker je v bistvu splanirano od A do B. V predmodernem mestu, poroznem mestu je ravno težnja potem, da se izgubiš tisto, ki je lahko postane kvaliteta. Spoznavanje z Benetkami, tle bom narejen tak preskok na to naše delovanje, torej na delovanje v biroju, je dejansko bilo zelo močno takrat, ko smo predstavljali kot biro, predstavljali Slovenijo, to je bilo leta 2006. In smo izven prostora Giardino naselili galerijski prostor A plus A z našo produkcijo, ki je bila pač v teh prvih desetih letih velika. Ne. In torej ta na nek način dejansko naselitev, tako, okupacija prostora s produkcijo, je tista, ki je bila vezana na, zelo na razmislek, kaj dejansko je delovanje v mestu. Delovanje v mestu, pa ne bom rekel, da je okupacija prostorov, ne, ampak dejansko je delovanje v mestu vzpostavitev relacije med prostori, ki dejansko niso povezani, ampak so lahko neki diskrepanci v to. In ravno ta porozen stik med enim in drugim, ali pa če uporabim izraz prežemanje, je tisto, kar omogoča nek tak drug pogled, omogoča tudi novo intervencijo, omogoča tudi nov razvoj. Leta 2006, torej to so bili vsi projekti grajeni, negrajeni biroja do leta 2006, prvi 10 let, vso to našo produkcijo do takrat, torej smo probali prikazati v Benetkah na tej razstavi in jo dejansko predstaviti v drugi publikaciji, ki je imela naslov Sajer plus Vuga formula Nova Ljubljana. In zdaj ta formula Nova Ljubljana, torej v bistvu ta razmislek o mestu, ki ga lahko gradiš s posameznimi objekti, ki morajo biti pa, če temu te rečem, porozni, zato ker kot taki bodo začeli producirati ta javni značaj, na katerega pa mi kot arhitekti nimamo več posem vpliva. In je ravno ta nedoločljivost ali pa ta presenečenje ali pa ta nedokončnost tista, ki je zanimiva. Tista, ki v bistvu pušča prostor, da se ti kot gledalec, obiskovalec, pač prebivalec tega mesta, sam odločiš, kje boš, kako boš deloval. Formule so bile na nek način manifesto biroja. Manifesto, taka hecna beseda, če ne tako rečem, zato ker smo z njimi označevali prostorske koncepte naših arhitekturnih produktov. Ne. In to, kar vidite tlele, so na nek način neki taki bedži ali pa znaki, ali pa znak posamezne formule, posameznega koncepta, katere mi pač smo uporabljali ali pa jih še uporabljamo v biroju kot sredstvo za komunikacijo in tudi komunikacijo za navzven. Torej, tle gre spet za povezavo med komunikacijo, torej med produkcijo in komunikacijo. Formula je bila na način device, torej orodje, ki nam je pomagal, da smo začeli komunicirati, torej da je vertikalna dvorana glavni koncept gospodarske zbornice. Da je v bistvu kinematična konstrukcija glavni koncept Narodne galerije. Ampak če grem nazaj na to gospodarsko zbornico. To, kar vidite tukaj, je, ne bom rekel, odvod železniške postaje v Angliji, ampak gre spet za razmislek o praznem prostoru. Kako v bistvu ustvariti porozen prostor znotraj stavbe.
In ta porozen prostor znotraj stavbe ni izklesan, ni carved out, ampak je dejansko prostor, ki nastane kot prostor relacij. V tem primeru prostor relacij med temi velikimi firandelovimi nosilci, ki pač so naloženi eden na drugega, nosijo vse poljavne prostore v zbornici in hkrati ustvarjajo ta vertikalni hol. In ta vertikalni hol je še danes po 22 letih, torej te so, slike so stare mesec pa pol, tisto, kar dejansko drži to stavbo, če pretirano rečem, skupaj. No. Torej tisto, kar kljub temu, kaj se dogaja z inštitucijo, kaj se dogaja v bistvu s prenovami, s premembami, bo to tisti prostor, ki bo ostal kot nek tak kot hrbtenica stavbe. Torej, prazen prostor kot hrbtenica stavbe. Z vsemi naselitvami dodatnega pohištva, dodatnih stvari, dodatnih rož, rastlin, ki so se dejansko razbohotile po celotni stavbi. Ampak zanimivo je to, ne, da tukaj je še vedno efekt tega prostora, je, da si znotraj inštitucije, da si viden in da vidiš. Ne. Da v bistvu je ta ravno vizualna percepcija, vizualna komunikacija med zgoraj in spodaj je tisto, kar dejansko tudi vpliva na način, kako ta inštitucija lahko funkcionira. In če je to bil poroznost vertikalna, je horizontalna poroznost ta trg, ki je pred zbornico, torej to je spet ta arhitektovo dejanje, ko hišo odmakne nazaj, ki postane v bistvu zaradi tega lahko prizorišče, kot v tem primeru vidimo tu dejansko demonstracije protesta in to na območju, ki je javna površina. Torej, namesto, da bi ta stavba segala do meje, se je pomaknila nazaj in ustvarila dodaten javni prostor v mestu. Če to bil prvi grajeni objekt, je zdaj to zadnji, spet kažem zaradi tega, z vsem tem 25-letnim razponom vmes, z istim konceptom vertikalne dvorane, perforiranih plošč in perforirane fasade. Torej, ta poroznost je v tem pri objektu še večja. Hitro bom šel skozi. V bistvu je stavba šole, fakultete za socialno delo v Gentu, ki se v bistvu odpre s temi lamelami ovojem iz brisolejev, teh kompozitnih lamel, se odpre in ustvari v bistvu umestni prostor med zunaj in znotraj. Med prostorom travnika zunaj, mesta zunaj in prostorom znotraj. In to so v bistvu zunani dostopi iz tega območja do posameznih razredov oziroma izhodi ven v smeru požara. Ampak glavna stvar, in to je tisto, kjer v bistvu prostor sam začenja delovati kot recimo temu tisti element ali pa tisti parameter, ki bo vplival na delovanje inštitucije, je dejansko ta pot skozi tri perforirane plošče in dva atrija, kar se vidi tukaj v tej belgijski magrit, malo magrit barvi. To je ta prostor, ki je v bistvu prostor komunikacije. Prostor, kjer v bistvu bo inštitucija pokazala, fakulteta pokazala to, kar dela. To, kar v bistvu je, to je v bistvu prostor, kjer bo ona začela komunicirati navzven. Ne s razredi, ki so ob straneh, ampak osrednji prostor dveh atrijev. In zanimivo, mislim, to se meni zdi tukaj zanimivo, je, da ta prostor teh dveh atrijev se začenja naseljevati na celo drugačen način, kot je bil projektiran. V bistvu meni bolj zanimiv. To so fotografije iz COVID situacije, ko dejansko je oprema, pohištvo, tista, ki najde svoj trenutni prostor v tem holu, v tem atriju. Se prilagaja, v tem primeru se vidi, da se prilagaja glede na medsebojno razdaljo, se prilagaja tako, da je dejansko naseljuje ta prostor. Prostor atrija je na nek način podobno naseljen kot
prostor vrta. In to, tukaj bi v bistvu samo končal to s tem, kakšna je relacija med poroznim in formulami. Čisto preprosto, formule, ki so vsebovale, pa koncepti, ki v bistvu vsebujejo poroznost ali pa so porozni, so večkrat ponovljeni, torej jih je več v našem delu. In če bi v bistvu iskal, kaj je skupen imenovalec Biroja Sadr-Vuga, ni stilski jezik, ni v bistvu torej nek stil, ampak je arhitekturni jezik je dejansko vezan na te prostorske koncepte. Ta diagram kaže na en način tako rizomatično strukturo. Torej, mi se nismo zbudili zjutraj in rekli, ok, zdaj bomo pa imeli vertikalni hol ali pa kinematično konstrukcijo. Torej, ni to, da imaš najprej koncept in potem projekt, ne? Ampak je dejansko iz projekta, torej iz objekta, iztržiš, izluščiš koncept in ga potem dejansko lahko začneš zlivati in združevati z drugimi projekti, kot se kaže v bistvu tukaj na tem diagramu. Torej, to na en način ohranja prožnost, torej ohranja, grajiš si v bistvu sam svoj material in ta material začneš potem v bistvu spravljati skupaj v nek tak nov koncept, v bistvu skozi vse te možne permutacije. Dva projekta, dve porozni formuli, dva prototipa in dva razmišljanja o tem, kako porozni prostori v bistvu dejansko vplivajo na življenje. Narodna galerija, vsi poznate to, ne bom podrobno razlagal. En prostor, monovolume, ki ga v bistvu definirajo ti trije nizi jeklenih črnih okvirjev. V Narodno galerijo greš za to, da si sam, tukaj torej govorimo o srednji avli, na tem mezaninu, da lahko gledaš v mesto ali pa gledaš v park, da se v bistvu počutiš nekako intimno v tem delu ob povezavi med enim in drugim objektom. Torej, v bistvu, da ti ta kinematična konstrukcija omogoča znotraj tega prostora obilo različnih doživetij. Glede na to, kje stojiš, kakšna je temperatura v zraku, kakšno je vreme, kaj želiš gledati. V bistvu, te poroznost tega prostora te stimulira k uporabi. Poroznost tega prostora pa dejansko omogoča tisto, kar bi lahko rekli, da je publicness, torej da je ta javni značaj tega objekta. Torej, to je tisto, za kar Narodna galerija ni bila nikoli sprojektirana. Da bo gostila, ne vem, jazz koncert, da bo imela v bistvu koncert Godal, ki je zdaj tukaj na pritličju in ga z gledalci na mezaninu, koncert, kjer so gledalci na mezaninu in na zgornjem nivoju. Torej, prostorska zasnova, volumetrična zasnova, arhitekturna zasnova, to omogoča, to stimulira. Torej, to ni predefinirano, ni predoločeno, ni funkcionalnost tega objekta, ampak je v bistvu appropriation, v bistvu je zmožnost ta objekt ima zmožnost te uporabe, torej ta affordance te uporabe. Kaj ti, to je ta arhitekturni element, zato pravim, da to je v bistvu arhitektovo dejanje. Kaj v bistvu ta arhitekturni element jeklenega okvirja naredi? To je v bistvu glavna nosilna konstrukcija, nosi fasado, skozi potekajo vsi ti inštalacijski vodi, torej vse to, kar dejansko ta prostor, notranji prostor, rabi za svoje delovanje. Hkrati pa ti okviri ustvarjajo tako rekoč kolonado, ustvarjajo arkado, ustvarjajo v bistvu podoben prostorski efekt, kot ga vidimo v bistvu tukaj na Plečnikovi tržnici. In tlele bi si upal tako, mislim, mogoče, da ne bo zvenelo bogokletno, ampak v bistvu Plečnik je
meni zanimiv, ker ga lahko gledam iz stališča poroznosti. Zato, ker ga gledam v bistvu iz tega, koliko je teh mikroambijentov, koliko je teh prehodnih prostorov, umestnih prostorov, ki jih dejansko ta njegova dela generirajo. In če pogledamo v bistvu to vzdolž Ljubljanice, torej odprto strukturo bivše kolonade, te arkade, ki se potem zapre in da v bistvu prostor tam, kjer bi stal Mesarski most. To je ta maketa Mesarskega mosta, Plečnikova maketa, torej Plečnikov Mesarski most, maketa, ki dejansko kaže kaj? Kaže most kot hišo na vodi, kot tempelj na vodi. To je bil v bistvu osnova za projekt Biroja, to je bilo, mislim, da pred 10, 12 leti, ko smo v bistvu iskali v tem natečaju, kaj v bistvu dejansko lahko, kaj lahko narediš, če temu tako preprosto rečem, če vzameš Plečnika kot prototip. Če vzameš v bistvu prototip ne samo njegov most, torej ne gre samo za parafrazo mostu, ampak gre za dejansko za razmislek o prostorskem efektu, kot recimo ta, ki je kripta Cerkve Svetega Duha na Dunaju. A je to mogoče združiti v neko tako strukturo Mesarskega mostu, ki je tle sestavljena iz treh plošč, prepustnih plošč, povezani s temi stalaktiti in stalagmiti, ki držijo v bistvu, stvarijo v bistvu statično, stabilno konstrukcijo. Zelo lahko, zelo prosojno, zelo v bistvu v nasprotju ali pa ne vem, v nekem takem balansu, ravnovesju s tem, kar so dejansko Plečnikove tržnice. To, kar veže v bistvu na temo tega predavanja, je v bistvu ta objekt kot ogrodje. Ogrodje, porozno ogrodje, ogrodje, recimo temu malo pretirano rečeno, življenja. Življenja, ki je v bistvu tako, ti na ta most ne greš samo zaradi tega, da bi šel iz A do B, iz enega brega na drugega, ampak greš na ta most zato, da bi tam se usedil in dejansko opazoval reko. Torej, gre za most kot destinacijo, kar se vidi tukaj na zgornjem nivoju in greš v bistvu na koncu, do konca mostu in si dejansko na balkonu. Predstavljaj si, most ima balkon. In greš, se spustiš do spodnjega nivoja in to je prostor, ki je zelo stisnen med gobami oziroma med vutami stebrov in gornjimi in spodnjimi vutami stebrov. To je v bistvu prostor tržnice. In potem se spustiš dol do reke. Torej, ta most s tem v bistvu frameworkom, ogrodjem, ki bi ga ponujal pač meščanom, je tisto, ki po mojem mnenju še vedno predstavlja recimo temu, ne vem, najljubši, dajmo reči to, najljubši projekt Biroja. Ne samo meni, tudi Jure, to je to zadnjič, ko se bilo vprašano, kateri je najljubši projekt iz te 25-letne produkcije, je to sigurno ta, čeprav nezgrajen. Poroznih prostorov torej ne moremo povsem opredeliti. Vedno delujejo dvo ali več plastno in ne povsem dokončano. In prav zaradi tega ostajajo odprti in vključujoči. In to je po mojem pomembno. Mislim, da so odprti, ne deluje povsem dokončano in so vključujoči. Vključujoči za različne skupine ljudi, posameznike, družbo. Jaz bi tukaj pokazal en tak kratek video. Deep Five focused on burning issues of publicness in contemporary environments and site-specific architecture projects that impact and add value to their context. Public space is essential for democratic societies.
Publicness does not imply limitless spaces, rather, boundaries are required to differentiate public from private space. Simultaneously, porosity is defined by the character of boundaries. Central to the unit process was the making of physical models, deriving from the hypothesis that porosity is a link to contest and establish boundaries. Through design interventions, we tested how to engage with activism in order to materialize claims for public space. Acting in 10 cities simultaneously, we explore various concepts of publicness defined by context and history. In Seoul, a 36.4-kilometer-long urban intervention turns an automobile-centered infrastructure into a new public town above and below the flyover. The civic and representative, but not public, space of South Korea's National Theater is extended into the neighborhood by an inclusive urban foyer. In Hong Kong, the new town's shopping malls used as a protest space is the trigger to convert the mall's blank facade into a deep public porous threshold. As a response to Kuala Lumpur's gated urban villages, a defense vertical habitat is proposed for Kampong Bahru area. The post-Soviet monumental science square in the city of Chelyabinsk is redesigned into the new public space by urban atmospheric galleries. The efficiency of public infrastructure is the starting point of turning a large derelict site into Beirut's first train station to activate a new public travel space. In Nicosia, special boundaries of Cyprus' political buffer zone are appropriated by urban, rural, and landscape crossing points. The private capture of public green parks in Istanbul is counteracted by reusing the structure of a park-located hotel tower as a public vertical green space. In Athens, performative preservation removes the public ruins' private enclosure in favor of coexistence of development and archaeology. Lack of spatial porosity in Rome's modernist Olympic Village is a starting point for a territorial intervention counteracting the absence of physical boundaries. In London, the Elephant and Castle's construction site's encroachment of public space is cross-purposed by deepening the hoarding into a public threshold space. Finally, it is the insufficiency of safety and public provisions in Grenfell Tower that necessitated the development of a new tower typology, which is porous in its spatial structure and public in its accessibility. V tem prostoru, dejansko. Končal bi dejansko res v tem prostoru. Končal bi v bistvu tam, kjer razmišljanje o poroznem in javnem bi verjetno moralo, oziroma je, najde svoj prostor. In to je v bistvu v znotraj izobraževalne inštitucije. In znotraj te izobraževalne inštitucije se dejansko sprašujem, ali je, kakšna je povezava med prostorom, torej, kjer so fiksne predavalnice, fiksni hodniki, fiksna vrata, torej vse to, kar dejansko karakterizira dokončnost, torej nespremenljivost, kar karakterizira v bistvu manjšo poroznost. Končal bi v bistvu s to publikacijo, knjigo, katalogom Eduard Praksa arhitekturnega izobraževanja, torej s projektom, ki sem ga skupaj s timom, z Danico Sretenovič, Majo Vardjan in grupo Ensemble. Lani smo to v Muzeju za arhitekturo ob stoletnici praznovanja postoletnici Fakultete za arhitekturo, naredili kot razstavo in publikacijo, kot skupno delo muzeja in fakultete. Predstavil bi to samo kot razmislek o torej, treh poroznih prostorih, katerega prvi je označen z zidom, drugi s poljem in tretji s postajami, ki v bistvu razmislek o tem, kaj je inštitucija arhitekturnega izobraževanja v bodočnosti poskušal pokazati tako z navezavo na preteklost, torej s postajami,
ki kažejo vpliv usporednega izobraževanja, torej tistega, ki je bilo izven kurikuluma, ki v bistvu kažejo v bistvu skozi produkcijo, zelo dobro produkcijo fakultete, še vedno vprašanje, kakšna je relacija med produkcijo in samo inštitucijo in se na koncu sprašuje kot torej nek tak babilonski zid s temi luknjami v steno, kjer se tuji pedagogi pogovarjajo dejansko s študenti iz fakultete, sprašujejo v bistvu tem, kakšen je profil bodočega arhitekta. Kaj je v bistvu potrebno narediti, da bo inštitucija arhitekturnega združevanja ostala, postala prožna, dinamična, se spraševala o svojem bistvu, se v bistvu spraševala o tem, kako naj spodbuja inovativno raziskovanje in oblikovanje in kakšni naj bojo procesi, ki bojo presegali meje, kot so napisane tukaj. Torej, v bistvu se bo spraševala, kakšna naj bo torej ta nova porozna inštitucija arhitekturnega združevanja. Hvala. Če ima kdo kakršnokoli vprašanje, vem, da sem bil malo predolg, ampak Petra? Najprej čestitam za odlično predavanje in za tvoje. Eno od stvari, ki v tvojem delu zelo cena je to, da znaš vrš čas, kaj delaš, tudi konceptualiziraš, kaj delaš. To je po moje nekaj, bomo rekel, nastavek je v 10 leti. Tega, če ne bom dala vsi tega, ampak nastavek. Ok, zdaj, meni se delo zelo dobro, kako si v bistvu pokazal, da je tvoja dela, da si drge, tvoja dela za obsesijo, za poroznost. To si zelo dobro pokazal. Rekel si pa tudi, da je to temeljni arhitekturni fenomen. Zdaj, pa zanima, to je ne gre samo za tvojo obsesijo in tudi pokazal sem, da se spremeni učinki, kar v meni ni znam tvoj problem, ampak je to nekaj, što je nekaj želimo. Rekel si, da je temeljni arhitekturni fenomen. Ali je to pomeni, da je odvečno bil, da to je zgodovinski, transsituacijski fenomen, ali pa je to odgovor za naš čas? Ali je poroznost bistven pojem za našo poroznost situacijo v svetu? Ali odmera? Jaz mislim, da je to nevezano na čas. Torej, to je v bistvu, da je lahko to fenomen, je pomeni, da mora biti nadčasovan, da ni vezan na posamezno obdobje. In zdaj v bistvu, če pogledamo tako, da bi... druga stvar je pa, kako to... če je ubesedenje tega fenomena tisto, kar je današnjeno. To je po moje, jaz to dvoje ločim. Ne. Recimo lahko rečem, da je tempelj v Angkor Vatu je porozen iz mojega današnjega stališča, ampak je dejansko tam, ne vem koliko, 1500 let. Ampak ga danes opredeljujem kot porozen, dejansko zato, ker je, ne vem, meja med, zamejitev med zunaj in znotraj je porozna, zamejitve znotraj so porozne, fasada teh templjev je porozna. V bistvu s tem fenomenom, pa sem ta stavek dal zaradi tega, ker sem vedel, ta fenomen je pa lahko bistveno enostavneje razložiti. Ne? Zdaj, če rečemo, da imamo prostor, ki je zamejen. Zamejen je s stenami. Stene so,
solid, torej so trdne. Ne. Prostor noter je votu. Drugi prostor, ki je zraven, je tudi zamejen in povezava med tema dvema prostoroma ustvari njegovo porozno relacijo. In zato mislim, da je ta, porozno je v bistvu, mislim, da je osnovni fenomen, zaradi tega, ker je vezan v bistvu na to, s čemer se arhitektura, vsaj tehnično gledano, ne, ukvarja, torej s zamejevanjem prostorov. Ne. Tako, tako. Na pol avta je to vprašanje. Ti vedno obravnavaš poroznost kot afirmativno. Se pravi, izhajaš iz tega, da je to vedno, več kot jo je, boljše je. Kaj pa ta naslovni pogled? Se pravi, prostorno je to vedno dve kvaliteti dialektične. Eno je popolna zaprtost, druga je popolna odprtost. Se pravi, prizadevanje k poroznosti je v eno smer. Kaj pa recimo, če bi reverse bilo, če bi recimo rekel, da je poroznost lahko bila in tudi problem? Sigurno, če rečem temu, da hodiš po mestu in namesto, da imaš polno steno, polno fasado, imaš v bistvu polno niš in v teh nišah, ne vem, iz te niše lahko nekdo izskoči ven. Mislim, bukvalni primer. Ne. Ampak tle gre, jaz, ko govorim o kvaliteti poroznosti, kvaliteti poroznih prostorov, govorim v bistvu o poroznem prostoru kot ogrodju, ki ga neporozen prostor nima. Torej, recimo, če rečem temu, v čem je razlika med trgom Republike in Prešernovim trgom? Trg Republike ima zelo nizko poroznost. In v bistvu ta poroznost se poveča, zdaj govorim pa o negativnem elementu. Ta poroznost tega prostora se poveča, ko nam pač kdorkoli že postavi ograje. In ko postavi ograje, zameji, ko postavi zamejitve, v bistvu določa na drugačen način uporabe. Torej, to bi dejansko bila negativno, mislim, socialno gledano, pa recimo tudi temu politično gledano, negativen vpliv poroznosti. Če bi pa rekel, da Prešernov trg s tem, ko ima tam spomenik, ko ima, ne vem, drugačno konfiguracijo, v bistvu kot sam prostor omogoča kot sam prostor ima večjo poroznost, kar pomeni, da omogoča različen način uporabe. Mislim, ravno zanje sem bral, da se v bistvu ne, v delu pisalo, da se pod spomenikom se zbirajo pijanci, tam se zbirajo berači, potem so se zbirale prostitutke v enem delu, kar pomeni, da je mikroambient tega prostora omogočil v bistvu apropriacijo, torej uporabnost, zmožnost tega prostora različnim skupinam. Ja, to je pozitivni vidik poroznosti, ne? Jaz se govorim... Ja, ja. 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 Se umakne, recimo, tako že, ne? S tem rekla ti uvedeš to mejo, znači. Ne, mislim, jaz v bistvu mu rekel, če hočem biti intimen, moram povečati poroznost. Ja. Recimo, Andrej bo rekel, da poroznost je negativna, zato ker v bistvu zmanjšuje strukturo in delovanje kostine, ali pa česar koli. Ampak zato sem pokazal na začetku ravno ta prerez kostine, kot nekaj, kar pomeni potem v arhitekturi, pa v tem mojem pojmovanju in obratno. Medicin to pomeni krhko. Ja. Ampak tudi, če rečeš krhek prostor, kako si to predstavljaš, Mojco? Da ne bo
Da je dovzeten za vplive. Kako si pa predstavljaš balansiranje nekih poroznih inštitucij? Ja. Čim bolj porozna je ta inštitucija, to pomeni, tem manj je rigidna. Ne? Tem manj je rigidna in tem bolj je v bistvu lahko vključljiva. In čim bolje, ja, zato sem postavil to kot question mark, ne, na koncu. Ne. Torej, to pomeni, da se bi se moral stalno preizpraševati. Ne. Nikoli biti zadovoljna s svojim stanjem. Ne. Stalno bi se mogla v bistvu, ko se temu reče, reassessati, ne, preverjati. Ne. Kaj da? Ja, jaz mislim, da je. Ja. Poroznost je, mislim, porozno je v bistvu, če hočeš reči, lahko odnos med, kaj bi rekel temu, med tabo in mano je lahko porozen. Anjo. Glede na to, da ima zanimiv iz te teoretike, kaj bi ljubše, poučevanje ali projektiranje? In kaj je bolj porozno, da bi poučevanje? Ne, v bistvu to, kar je, to je zanimivo, ker Anjo je konstrukcijski inženir, ne, in bi v bistvu bila ta poroznost konstrukcije točno tisto negativno, kar Marjan lahko odgovorim tebi. Ne. V bistvu, jaz sem v bistvu projektant. To, kar me res zanima, ne, kako ustvarjati, in to sem, mislim, da sem tudi tlele to pokazal, kako dejansko generirati te porozne prostore. Ne. Kako generirati, to pomeni, kako jih projektirati, kako jih dizajnirati. Ne. In seveda, to je en del interesa in drugi del interesa je, kako ti prostori dejansko delujejo. In zato tudi me izredno veseli, recimo, pokazati tri slajde tega koncerta v Narodni galeriji. Torej, nečesa, kar nikoli nismo razmišljali. Torej, v bistvu, to je dogodek, ki ga dejansko sama zasnova oziroma sam prostor omogoča. To je tisto, kar je nepredvidljivo, to je tisto, kar je, zato govorim o tem nedokončanosti. Ne, ne to, da bi tam pač pet okvirjev manjkalo, ne. Ampak je nedokončano je to, da to stanje, ki je v prostoru, ni zamrznjeno, da vedno stimulira, da vedno v bistvu omogoča ustvarjanje novih dogodkov ali pa nove uporabe. Torej, rad rišem. Kaj pa tiste stavbe, ki ste pokazali na Kitajskem ali pa na Japonskem, tiste azijske stavbe, ali so res narejene, ali so sam skicali? Ne, to je bil študijski projekt. Ja. Kdaj si se začel zavedati porodnosti? Ti ste rekel, da je od vsega začetka si zavedal od psihološka, da si šel nekaj dan, ker so tudi bilo fajn. Zdaj se začelo prav se zavedati, da bolo se zavedati. To je dobro vprašanje. Kaj si tvoj te rekel, ne? Tvoj prostor oziroma tisto, ko ga vidi. Ja. Je slučajno takšen, da da možnost tudi tem, recimo, happeningom ali tukaj. Ja. Je prišlo slučajno. Ne, pa še tako, in tako je porodnost del našega življenja. Že v atomske strukture na tvoj smo si porodnost. Ja. Ja. To je v bistvu vsega skupaj, ne? Mislim, to je to zavedanje. Ja. Ki je, recimo, ti smatraš kvalitetne. To bi že takrat, si se že zavedil, oziroma si še delo porodnost, ali je to prišlo vam, da si ti že po občutku? To je v bistvu, kar sem rekel danes, to je v bistvu
kaj bi temu rekel, retrogardna lobotomija. Ne. V bistvu greš nazaj in začneš še enkrat gledati skozi to prizmo. Ne. To v bistvu, takrat, ko sem delal, ne vem, diplomo in v Londonu in tudi, ne vem, zbornica in vse to, se nismo pogovarjali o porozno. Ne. Ta porozno je, če se ne motim, sva s kolegom Čebuljom enkrat, pomagalo to 2010 ali pa 2011, pripravljala seminar za fakulteto tukaj, za gostujoči semester in so se v bistvu ukvarjala s tem, kako iz prototipa narediti produkt. Prototip je imenujem tisto, kar je v bistvu prostorski stimulans. To, kar sem pokazal, tele liste, mete ali pa ribe. In mislim, da se takrat prvič se ta nekako beseda pojavila, no, v najni komunikaciji. Ne. Drugače pa porozno sem v bistvu pred dvemi leti ali pa letom pa pol je šla knjiga Porous City, ki v bistvu obravnava poroznost kot socialni oziroma urbano-socialni vidik. In v bistvu zelo, zelo zanimivo kot neka taka zbirka člankov, ki se začne s Thomasom Mannom oziroma s uporabo poroznosti v knjigi Čarobna gora in od tu dalje preko uporabe poroznih materialov v sanatorijih v začetku 20. stoletja, torej skozi tako medicinsko rabo o tem, zakaj je poroznost slaba, zato ker je v bistvu se zadržujejo, ne vem, germs, torej bakterije in vse to, preide v razmišljanje o prostoru. Ne. In je ta prenos poroznosti, termina poros, porozen iz torej iz naravnih znanosti v arhitekturo oziroma v humanistične znanosti, je to se zgodilo v zadnjih stoletjih. No. Mojca? Zdaj, mreža ima tudi zelo velik mej pa vrnina, ne? Ampak, na primer, meni zbuja zelo negativne občutke, mreža. Ja. Zdaj, kakšna, ali kaj teoretično vzadej, no, zakaj pa zdaj to teoretično porozna struktura, pa zbuja tisto, če se močno? Mreža. Misliš, kaj ortogonalni rit? Mislim, lahko ti zgovorim zaradi tega, ker je premalo porozen. Ne, ampak lej, mislim, zelo, zelo preprosto. Zakaj, mislim, to je res tako poenostavljeno, zakaj so nam všeč stara italijanska mesta, pa srednjeveška mesta? Zato, ker v bistvu niso sistematizirana. Ne. Mislim, v bistvu je njihova porozna struktura omogoča to, da si stimuliran. Si stimuliran potem, da ne vem, hodiš po ni ulici gor, zaviješ noter, pogledaš, kaj je za ovinkom za to, če je enostavno. Ne. Medtem, ka v modernističnem mestu je ravno definiranje, ravno pomankanje, manko umestnih prostorov, tistih prehodnih prostorov, torej thresholda, ne, teh pragov, ne, večplasnosti, torej več umnosti. Ne. Torej, pomankanje tega je tisto, kar na način je siromašilo na način naše življenje. Enostavno. Recimo, če pogledamo modernistično mesto, ki ima stanovanjske ali pa bloke postavljene v ortogonalnem gridu in vmes je v bistvu zeleni prostor. Ta zeleni prostor je umestni prostor, ki ga v bistvu definira razdalja med objekti, ki jo definira v bistvu osvetljenost znotraj teh objektov. Ne. V bistvu je na nek način umestni prostor, ki je sistematiziran, ki je v bistvu določljiv, determiniran.
In je, zato so zanimivi poskusi prenove stanovanjskih sosesk, taki, ki v bistvu povečujejo proznost notri, ki povečujejo v bistvu število ali pa količino mikroambientov za različne pripadnike. Tako da ne bo, upam, da ne bom končal s tem, da bom rekel, da porozni prostor je v bistvu najbolj demokratičen prostor. Se domač povedal tudi domačnost. Ne? Ta italijanska mesta v bistvu so nam bolj domača, ne? Bolj ljudska, bolj organska. Ne? In tako jaz razumem to današnje predavanje. V bistvu, da približaš ljudem. Ne? Ni namen, da nekoga fasciniraš z veličino, konstrukcijo, nekaj pa da približaš ljudem, da promoviraš življenje. Ne? To sem razumel. Ja, jaz mislim, da je spet bom probiti na to, kako v bistvu doživljaš porozne prostore. Ne? V bistvu, pač, če se ti postaviš pred palačo, ne vem, palačo sodišča, bo ta meja do sodišča in tvojim prostorom vedno določena. Če pa v bistvu greš v neko tako mesto, kot si sam rekel, ne, in bo število teh poroznih elementov tako, da bo dejansko vplivalo na to, kako pač boš to mesto uporabljal. Ne. Ampak jaz mislim, da je ravno ta balans med obeme, med obem, tisto, kar dela stvar, mislim, vse skupaj zanimivo. Ne. Zdaj se mi je pa zanimivo, da sem na začetku rekel, da je to prosto ruda, potem pa se pravi urbanizem. Kaj se rekel? Rekel si, da je to lastnost volumna, ja. To pokazuje urbanizem. In me zanima, v bistvu, potem pa si še naprej na publicity povezal z poroznim. Ne? To se mi zdi ena taka linija, ki bi mogoče pravila še malo pojasnitve, posebej lastnost volumna, potem pa urbanizem. To je ena stvar, druga pa v bistvu, kako spet se navizuje to, da ni volumen, kako bi razlikoval porozno in transparentno, ker transparentnost je največja lastnost. Jaz mislim, da transparentno je lastnost površine. Površine, ja, ampak pa je transparentno. Je dvodimenzionalno, v tem, ko je prostor, ne more biti transparentno. Prostor ima transparentne površine, ni pa sam transparentno. Kar se pa tiče urbanizma, je zdaj tako, da se lahko pogovarjam, kaj delaš kot volumen. Zame je matera, ta struktura, ima volumen. Tako kot doma lehnjaka, tako kot doma posta, tako kot doma... Recimo, če bi pogledal to fotografijo kosti, ki je pod mikroskopom, potem pa bi si pogledal fotografijo ne vem kaj, Bolonje iz zraka, ne, bi v bistvu bi zadeva podobno izgledala, bi imela v bistvu podobno poroznost znotraj podobnega volumna, čeprav en je iz zraka gledano, druge pa je pod mikroskopom. To je ta power of ten, ne, se ni nova zadeva. Absolutna porozna arhitektura, recimo, se spomna Frank Terence, Svetega Prajsa, ki je v bistvu ta objekt povezan z dogodkom, z aktivnostjo, z interaktivnostjo. In v bistvu dejansko ni porozna samo nekaj, kar je fizično, kar je vezana na drugo arhitekturo, ampak je tudi na samo naselitev, če mogoče lahko to komentiraš. To mislim, da je malo, da je To sem razmišljal, pa sem rekel, ne bom tega omenil temporalne poroznosti, ki bi postalo že preveč komplicirano. Torej, v bistvu dogodek kot, oziroma sosledje dogodkov kot porozna struktura, ne, ki dejansko potem
ne veš več, ali rabi prostor, ali je v bistvu prostor tisti, ki je na nek način rezultat teh spreminjajočih se oziroma začasnih dogodkov. Ampak konc koncu jaz tle zdaj po, ne vem, 25 letih, pa skoraj ne, 30 letih delovanja, dejansko je to, to so se tudi zanič v Mautu pogovarjali na tej konferenci, torej projektirati na način, da je prostor, ki je dokončan, ki je zgrajen, tak, da omogoča, da je njegova zmožnost je različno uporabljena. Mislim, to, ali je to interjer, ali je to stavba, ali je to ne vem, objekt kot ta fontana, ali je to del mesta, to se mi zdi tisto, kar, če bi rekel temu, mene zanima. Ok, hvala.